Hold on. Prvo kot prvo, on ni niti član naše ekipe. Dela. In clearly, glede na to, da podjetje obstaja že kar nekaj časa, in če pač ne bi bilo legalno, a ne bi po logiki že bilo zaprto. Glede na to, da sami izpostavljamo sebe na socialnih omrežjih. Pač včasih morate ljudje malo premisliti, preden kake stvari izjavite. In ja, pač, I'm gonna be completely honest here. In pač tudi ljudje, ki me poznate v realnem življenju, vete, da sem completely honest. In ja, pač... Par faktov o sebi in v bistvu, kaj delam, da izboljšam situacijo. Nekje 12. leta sem že v bistvu diagnosticirana z depresijo in anksioznostno motnjo. Medtem, ko so v bistvu eno leto nazaj ugotovili, da imam motnjo osebnosti. V bistvu od nekje 10. leta full strugglam z motnjami hranjenja. Vsak dan je zaenkrat še to objaviti part 5 svega funded seriesa. Ampak sem v bistvu se glihkar odločila, da bom za nekaj časa pauzirala s tredanjem. Ker v bistvu vidim, da pač moja profitabilnost ni več takšna, kot je bila. In ker pač grem čez nekaj osebnih težav, tudi vidim, da pač v glavi nisem dosti zbrana, skoncentrirana, da pač izvedem trejde. In ja, v bistvu sem se odločila, da grem nazaj. 50 times? More. 100 times? More. 200 times? More. 500 times? Probably. Quite a few times. 50 times? More. 100 times? More. 200 times? More. 500 times? Probably. Quite a few times. 50 times? More. 100 times? More. 200 times? More. Ejo, na podlagi tradanja, ker pač nikoli ne gre samo linearno gor, ampak vedno so usponi in padci in usponi in padci. Tukaj je v bistvu tudi najbolj pomembno pač samo, da ne odnehaš, ampak that you keep trying, pač devaš noter vse, kar lahko in s časoma se pač tvoj... Če probaš ustvariti nekaj za sebe, nekaj večga, te ljudi hejtajo. In seveda, ko pač začneš govoriti o eni stvari, ki pač je trenutno ni normalizirana, kar pomeni služenje preko interneta, vsi mislijo, da se pač lažeš. Ker ja, pač zakaj bi 21-letna punca sploh vedla karkoli o trgovanju? Psihologija v bistvu razkriva, da tisti, ki v bistvu hejtajo ljudje, jih hejtajo sam z razlogom, ker bi v bistvu želeli biti na njihovem mestu. I didn't say that. Psychology did. In ja, če v bistvu ponuješ neko brezplačno literaturo, pač noben ne misli, da je vredna. Če pa moraš za to literaturo plačati, pa vsi pravijo, da je skema, ne? In ja, najbolj glasni so vedno itak ljudje, ki se skrivajo pod XY profilom, brez profilne slike in pač pametujejo in te komentirajo na izgled, na vse, kar rečeš, na vse. In ja, ravno ti ljudje so v bistvu ponavadi nafilani z egom in mislijo, da so bog. A v bistvu nimajo nič od življenja. Ampak pač, ker ne vejo, kaj bi sami sabo, namest, da bi nekaj vložilo sebe, rajši scrollajo po TikToku in iščejo videe, ko bi jih malo triggerali, da jim napiše hate komentar, ker misli, da se bojo ljudje ful sakirali za to. Ampak you wanna know what? Večina od nas se pač ful ne sakira za vaše hate komentarje. Pač meni je prav včasih smešno, zato vas rada malo nazaj zajbavam, čist tak, honestly. Ker pač, I'm here to be real, pač nočem se zdaj pretvarjati neki. In ja, če ti pač moj content ni všeč, me enostavno
blokiri, ker pač, če še nisi vedel, ne, je že tak ful dolg obstaja opcija, da lahko ti blokiraš folk. Pač, just in case you didn't know, eh? In ja, če se v bistvu nekdo tule najde, ko pač gleda ta video in bi rad nekaj sebe naredil, ne pa biti tako vi ostali, naj mi napiše, pa se slišiva. Let me get this straight. Torej, če nič ne delaš v življenju, si loser. Če probaš ustvariti nekaj za sebe, nekaj večga, te ljudi hejtajo. In seveda, nekaj večga, te ljudi hejtajo. In seveda, ko pač začneš govoriti o eni stvari, ki pač je trenutno ni normalizirana, kar pomeni služenje preko interneta, vsi mislijo, da se pač lažeš. Ker ja, pač, zakaj bi 21-letna punca sploh vedla karkoli o trgovanju? Psihologija v bistvu razkriva, da tisti, ki v bistvu hejtajo ljudje, jih hejtajo sam z razlogom, ker bi v bistvu želeli biti na njihovem mestu. I didn't say that. Psychology did. In ja, če v bistvu ponuješ neko brezplačno literaturo, pač noben ne misli, da je vredna. Če pa moraš za to literaturo plačati, pa vsi pravijo, da je skema, ne? In ja, najbolj glasni so vedno itak ljudje, ki se skrivajo pod XY profilom, brez profilne slike, in pač pametujejo in te komentirajo na izgled, na vse, kar rečeš, na vse. In ja, ravno ti ljudje so v bistvu ponavadi nafilani z egom in misli,